Finančna kriza je zarezala tudi v programe, ki skrbijo za ljudi s primankljaji. Včasih so tako za posameznika kot organizacije rešilna bilka le še dobrodelne akcije. Obiskali smo kranjske gasilce, ki so takšnim stiskam že prisluhnili, dvakrat so se postavili pred objektiv, zdaj v novi akciji pa so šli še dlje. Kaj pomeni vsakašna pomoč, pripoveduje tudi mama gluhoslepe deklice in sina s cerebralno paralizo, Sara Volčič. Namesto na intervencijo, tokrat kranjski profesionalni gasilci v brlog. Gre za pravi glasbeni studio enega od njih, gasilca Žike, duhovnega vodje projekta, ki so se ga lotili z glasbeno skupino Kerozin. Gasilci imamo dost časa, zaradi turnusov imamo takšno službo in mora še nekaj zraven početi. A druženje v brlogu v preteklih mesecih ni bilo le sproščanje po napornem delovnem dnevu, ampak je imelo povsem resen namen. Sončkovih počitnic v bistvu Anja udeležuje že kar nekaj časa. Prvič smo šli v vrtiče, Bela se je super omenjala, ko je nazaj prišla, kar meni veliko pomeni, zato ker to pomeni, da si je zapomnila, da je nekaj bilo, potem počakaj. Gasilci so posneli video spot, s katerim zbirajo sredstva za Sonček, Zvezo društev za cerebralno paralizo in sicer za Sončkove počitnice za otroke. Sive gore in zelene reke. Ki pa so zaradi usihanja sredstev, državnih tja do 12%, sredstev loterije pa kar za 30% manj, zdaj že ogroženi. Odziv na videospot je dober. Vem, da dosti spremljajo prek Facebooka, YouTubea, všečkajo. Za tem zbiranjem prispevkov preko 1919 z besedo Sonček, je tudi vir dohodkov za naše programe. Marca se je nabralo 272 evrov. Nadejajo se, da bo donacij zdaj bistveno več. Počitnice za otroka s posebnimi potrebami namreč zaradi spremljevalcev in včasih nege stanejo do 370 evrov na otroka. Starši doplačajo 100, 150, ostalo prispeva Sonček. Zdaj zadnji dve leti hodi tudi Enže v vrtiče, v šotor, to je bilo nekaj posebenega med žužki spati. Spali smo v šotorih. Prejšnjo leto smo delali pico. 15-letna Anja ima sindrom čarč, prizadeta so vsa čutila, je gluho slepa. Ima le 5-odstotni vid, sliši pok balona, petarde. Takole me prosi za dotik, ki je način komunikacije z drugimi. Čez dva dni bova rožice bova sadile. Rožice bova sadile čez dva dni, prav? Kuple jih bova jutri, ja. Njen mlajši brat Anže, ki bo čez nekaj dni dopolnil 9 let, ima poleg okvare sluha še blažjo obliko cerebralne paralize. Imel je zelo izraženo motno motorike, ki se pa v intenzivnem delu in judu in raznih skirojih in kolesih se je dost popravno. Prejšnji teden sem se naučil voziti s kolesom. Bravo, a je težko? Ne. Sončkovih počitnic se udeležujejo tudi prijatelji in zdravi sorojenci otrok s hendikepom. Za Anjo in Anžeta so zelo pomembne, saj sta tam skupaj. Anja ima ob tem spremljevalca. Zaradi skromnih dohodkov staršev bodo letos to morda edine počitnice za otroka. Če bomo pa mi kam šli, bomo pa še videli, če bo znesel. Po moje si bom bolj tako pomagala, da bom njiju dala, jaz bom pa pač v službi. Če kdo razume človeško stisko, so to ravno gasilci. Bitka s časom, ko se v vsakršnih razmerah skušajo prebiti do preživelih, katerih življenja so odvisna ravno od hitrosti intervencije. Prizori, ki postanejo, kot se je izrazil vodja izmene, brazgotine v duši in jih nič ne more izbrisati. Če posebej težka ali pa taka stresna so kakšna posredovanja, kodr so žrtve otroci, to je zmeraj najtežja zadeva in so kljub temu, da ti razlagajo, da se stvari lahko navadiš po določenem času, so stvari, ki so toliko človeške, da se jih ne moreš navaditi. Da imamo sindrom Rambo, ne? In načeloma so vse intervencije za nas tudi uspešno zaključene. Ko pa pridejo vmes take, kjer pač se ne da več pomagati, je pa ta šok za nas lahko kar velik. Polajnar je postal psihološki zaupnik v brigadi. Pomagati je treba čim hitreje po intervencijah, zaradi katerih imajo gasilci pogosto težave tudi doma. Ko ti prideš, ne vem, iz službe domov po, ne vem, kakšni hudi prometni nesreči ali karkoli tazga, in ti doma recimo žena postoka, da se je neka roža posušila, ne, je zelo težko se uživeti v tist njen problem, ne, zato ker pa sabo nosiš
dosti hujšo zadevo. Ne? A ostati skušajo pozitivni, razmišljati o uspešnih reševanjih. In tu imajo nekaj skupnega z osebami s primankljaji oziroma njihovimi svojci. Tako da rabeš kar dosti moči, pa energije, pa pozitive. Ne? Tle predvsem pozitiva. Ne? Obiščemo še varstveno delovni center Sonček, ki je v neposredni bližini kranjskih gasilcev in ki jih uporabniki prav obožujejo. Snemanje videospota je bilo zanje nepozabno doživetje. Enkratno. Ful dobro, odlično. Najboljš. Dobro je bilo. Ste se zabavali? Smo se. In smo zelo veseli, če se na tak način nameni kakšen evro za počitnice za otroke. Vrendo. Ja? Kaj vam je všeč? Ja, ti ospota, ne? Videospot je posnel mladenič, ki je dokončal študij multimedije, išče službo, a ni mu bilo težko delati brez plačila. Kakšni igravci so tile gasilci krajinski? Jaz sem bil presenečen. Vse ubogal so vse, kar sem je rekel, bili so pripravljeni, mislim vse narest in ni bilo nobenih problemov. V bistvu, kada spota sploh nismo snemali, tako bom rekel. To pa ni bila prva dobrodelna akcija krajinskih gasilcev. Za osebe s primankljaji so se celo slekli in to že dvakrat. Je tako zanimiva izkušnja, ne? Tudi tu so potrdili pravilo, da se znajdejo v vsakršnih, pa še tako nenavadnih situacijah. Tako je bilo tudi pred objektivom fotografinje Tine Dokl. Koledari so šli za med, z njima so zbrali več kot 20 tisoč evrov. V osnovni šoli Simona Jenka v Kranju v učilnici pričakamo 11-letnega Roka, dečka s cerebralno paralizo. Z lanskim koledarjem so kranjski gasilci zbrali denar za prepotrebno dvigalo na njegovem domu. Čeprav živi v prvem nadstropju, Rok brez staršev ne more prav nikamor. Dvigalo bi mi ful olajšal, kakor zdaj mora jati njez gor, stanovanje, pa tudi bolj bil samostojen. Tako kot njegovi vrstniki bi včasih rad tudi malce pohajkoval, brez spremstva staršev. Ja, da bi šla ven, sam, brez avtoj pomoči, pa lahko s prijatelji zunaj lahko igral. Zdaj mu bodo to tudi omogočili. Šele ko si na vozičku ali voziček moraš poganjati, se zaveš, koliko ovir imajo le ti na svoji poti. Ja, tukaj imamo en problem. Tukaj je tak lep prostor za avto, ali si pa namenjeno za uvoz na pločnik, tako da tukaj bomo zlezli nekako drugač. Ponavadi takole, potem gre, dokler so moči na voljo in sila. Tako. Veliko je pločnikov, ki imajo klančino le na enem delu, na drugem pa so na njo preprosto pozabili. Tu pa, tako kot smo prej lezli na avt, z avta, okrog avta, a ne, na rikverc. In že smo pri novi zagati. Klančina, ki se konča v jašku, skoraj na vozišču. Zelo zoprno zaspelate, ne? Še toliko bolj presenetljivo, saj smo v neposredni bližini varstveno-delovnega centra in šole s prilagojenim programom, kjer je pričakovati več ljudi na invalidskih vozičkih. Ne bo, še enkrat vašla, se vzelih. Problematika, ki je prisotna ne le v Kranju, temveč v vsej državi. Med sprehodom na Soče 24-letnega Jana opozori še na neprimerno urejeno križišče. Eno bolj obremenjenih v Kranju in nima nobene dodatne signalizacije, to ni rondo. Svet šole se je že parkrat prizadeval, da bi se nekaj naredilo, ker je težko za dostop do šole, za izhodi šole. Na poti nazaj v Janovo šolo pa novo presenečenje. No vidite, stvari se spreminjajo. Tukaj le bomo zdaj že v tem času novo avto. Evo. Se pravi, je to kar navada. Ja, tole je tukaj le izmerej ponavadi zaparkirano, zato ker je parkirišče majhno. Očitno je, da se velikokrat pozabi na to, da so tudi ljudje s primankljaji enakovredni člani naše družbe. Videospot z gasilci bo morda koga spomnil tudi na to.